Lepo pozdravljeni vsi na drugem čustvenem večeru delavske zveze SDS. Zastavljam delavske pravice v času dr. Janeza Evangelista Kreka in delavske pravice danes. Zdaj v naši sredini prav lepo pozdravljam naše današnje gosta, gospoda Aleša Primca in gospoda Jožeta Čulja. Gospod Primc nam bo odblizu predstavil boj dr. Janeza Evangelista Kreka za pravice delavskega ljudstva in delil svoje mnenje, kako so se te zahteve skozi čas vse do današnjega dne tudi uresničile. V prvem klubskem večeru smo predstavili, s kakšnimi težavami se pri zaposlovanju srečujejo mladi. Danes pa bomo na drugem klubskem večeru govorili o pravicah vsega delovno aktivnega ljudstva v Sloveniji. Gospod Primc nam bo predstavil, kako so se delavci s temi težavami spopadali pred 100 in več leti, ko je pri nas države prvi opozoril dr. Janez Evangelist Krek. Predstavil nam bo tudi, s kakšnimi državami so se srečevali delavci, kakšne zahteve so bile postavljene in predvsem, ali so se te zahteve do današnjega dne odbile, ali se delavsko ljudstvo še vedno srečuje s podobnimi težavami kot takrat. Ker pa v bližajočih dneh, začne 9. decembra 2016, obeležujemo 29 let stavke letostrojskih delavcev, katera je pomembno prispevala k razvoju sindikalnega gibanja na Slovenskem, imamo danes med nami, kot smo že prej povedali, gospoda Jožeta Erčulja, kateri nam bo pobliže predstavil, kako sta se z gospodom Francetom Tomšičem, s katerim sta soustanovitelja Zveze neodvisnih sindikatov Slovenije, organizirala in izpeljala letostrojsko stavko. Gospod Erčulj nam bo tudi predstavil, katere zahteve so se v teh 29 letih uresničile in katere so ostale nerešene. Gospod Erčulj je bil dolgoletni predsednik Konfederacije novih sindikatov Slovenije Litostroj, dolgoletni podpredsednik Ljubljanske regije Konfederacije novih sindikatov Slovenije in dolgoletni predsednik nadzornega odbora Konfederacije novih sindikatov Slovenije ter sopotnik sodelavec Franceta Tomšiča. Zdaj na začetku, če mi dovolite, bi par besed zgodovinsko predstavila jaz, potem bi pa dala besedo našemu gostu. Boj za delavske pravice in sindikalne gibanja segajo od davno leta 1972, ko so se delavci v kanadskih mestih Ontario in Montreal zbrali v 9-hour ali 9-urnem gibanju. Takratna poglavitna zahteva je bila, da se zahteva na delovna obveznost delavce zmanjša iz 12 na 9 ur. Zahtevali so tudi, da imajo delavci vsaj en prost dan na teto, saj so v takšnih pogojih, kot so veljali do tistega časa ljudje delavci razgoreli. Po pogajanjih s takratnimi delodajalci so dogovor o 9-urnem delovniku tudi dosegli. Ker so se s podobnimi težavami srečevali tudi v Združenih državah Amerike, so tudi tam bilo od leta 1886 na High Market trgu v Chicagu pripravili shod, na katerem so zahtevali uvedbo 9-urnega delovnika za delavce. Vendar pa se v Chicagu ta protest končal s prelivanjem krvi. Seveda so se tudi na našem ozemlju delavci srečevali z izkoriščanjem in neživljenjskimi pogoji za delo. Zaradi tega, za prelomno leto v boju za delavske pravice, pri nas štejemo leto 1894, ko je bilo ustanovljeno Katoliško delavsko društvo v Ljubljani, pri katerem je sodeloval tudi dr. Janez Evangelist Krek. Vendar, to je bil še začetek njegovega boja za delavske pravice, saj je želel, da so delavci pri nas poveže v sklopu takratnega celotnega ozemlja Avstro-Ogrske monarhije. Njegovo glavno vodilo v boju za delavske pravice je bilo, kar ima tudi na njej projekciji, delo je človeku last, delo slava, delo čast. Dr. Janez Evangelist Krek je ugotovil, da delavec v tistem času ni imel pogodbe o delu, ampak kupno pogodbo, zaradi tega je lahko prišlo do nenadzorovanega izkoriščanja delavcev in njihovih družin, katerega pa je dr. Janez Evangelist Krek s svojim programom in delovanjem želel nemudoma preprečiti. Seveda smo po letu 1945 dobili novo oblast, v katere so bila polna usta socializma in v katerem delavskem ljudstvu naj ne bi bile kršene nobene pravice. A vsi vemo, da je ta oblast naredila korak nazaj, ne pa naprej, pri zagotavljanju pravic delavskega ljudstva. Če bi se dejansko zavzemali za pravice delavskega ljudstva, ne bi vse do leta 1987, ko je pogumni Francet Tomšič s svojimi somišljeniki organiziral stavko letostrojskih delavcev, bila to prepovedana tema. Več o tem nam bo kasneje povedal gospod Erčulj. To imate bom zazali doktor Janeza Evangelista Kreka. Ena njegovih znamenitosti.
Zdaj pa še nekaj besed o sindikatih. Zdaj vloga sindikatov kot institucij. Njihov namen je varovanje in izboljšanje delovskih pravic, se skozi zgodovino spreminjala. Želja kapitalistov po čim večjem zaslužku na račun delavcev je delavce pripeljala do točke, da so se začeli združevati v sindikate. Posebej pomembno in hkrati zelo odgovorno nalogo imajo sindikati v trenutnih aktualnih časih, v času negotovih gospodarskih razmer, ko mora na eni strani upoštevati tako interese delavcev, ki skušajo nas pridobiti čim več pravic, kot so tudi kapitalistov, ki so podvrženi logiki trga, ki dostikrat nima usmiljeno delavcev in je v večini primerov popolnem nasprotju s socialnimi zahtevami delavcev. Sindikat je množična organizacija zaposlenih, katere cilj je zaščita zaposlenih, vsaj tako naj bi bilo. Sindikate v osnovi delimo na poklicne, industrijske in podjetniške. Sindikalna svoboda je ena temeljnih pravic na področju dela in zajema pravico ustanovljanja sindikata, članstva in delovanja v sindikatu. Sindikalno gibanje opredeljuje tudi ustava v 76. in 77. členu ustave. 76. člen določa, da je ustanovljanje sindikatov ter učlanjevanje vanje svobodno. 77. člen pa določa, da ima delavci pravico do stavke. Vsakomur je omogočeno, da se ne učlani v sindikat ali člani, za katerega meni, da je zanj primeren. Sindikalna svoboda pa je opredeljena tudi v mednarodnih aktih, najpomembnejši je zagotovo konvencija številka 87 o sindikalni svobodi in varstvu sindikalnih pravic, sicer pa tudi v splošni deklaraciji o človekovih pravicah, ki je leta 1948 sprejela Generalna skupščina Združenih narodov, bila kot sestavni del človekovih pravic zapisana pravica ustanavljanja sindikatov in pravica vsakega posameznika, da se pridruži sindikatu za njeno zaščito svojih delovskih pravic. Na Slovenskem je bila sindikalna svoboda priznana zakon o koalicijski svobodi leta 1870 v okviru Avstro-Ogrske monarhije. Zdaj mogoče omenim še to, da ne bomo na začetku predolga. Država z najboljšimi delovnimi pogoji na svetu naj bi bila kraljevina Danska. Brezposelnost na Danskem je zelo nizka, danski sistem pa je rezultat dolgoletne tradicije tripartitnih pogajanj med vlado, sindikati in delodajalci. Zdaj to je nekaj besed na kratko, malo sem skrajšala, zdaj pa bi najprej gospod Klinc vas prosila, če nam poveste na kratko, kdo je dejansko bil dr. Janez Evangelist Krek in kaj je bil povod, da se je prvi pri nas javno zavzel za pravice delavcev in jih želil zaščititi. Saj kot omenjeno je bilo do takrat pred nas to nedotaknjeno področje. Lep dobro večer. Jaz zdaj ne bom trdil, da je bil on čisto prvi, ker to je bil že kdo pred njim na našem ozemlju, ki je razmišljal in na glas govoril o teh stvarih. Je bil pa prav gotov tisti, ki je bil najbolj po eni strani glasen, po drugi strani pa tudi organizacijsko najbolj sposoben, da je potem te ideje o delovskih pravicah razširil in tudi v veliki meri uveljavil. To pa sigurno je bil on, ta prvi tak, najbolj velik primer. Zapravo pri njemu je ta socialna delovska nota zorela sočasno z njegovimi študijami. On je, ko je končal študij v Ljubljani, šel na doktorski študij na Dunaj. In tam se je seznanil z krščanskimi socialisti. Vogelsanga, to je znan avstrijski krščanski socialist, ki je seveda razlagal o delovskih pravicah drugač, kot so razlagali takrat tisti, ki so bili v tistem času, pa še danes najbolj jasni. To so bili socialisti, komunisti, anarhisti, socialistični anarhisti in tako naprej. Prav vse te skupine so to tudi bile. In seveda to je Kreka pritegnil, ne? Ker Kreka je, kot veste, bil duhovnik, zelo motilo, da je bil, kot je on rekel, komunizem in komunistični socializem in socialistični anarhizem bil brezbožen. In so po njegovem temeljno človekovo naravo, ki je sestavljena iz telesa, duha, duhovnosti in duše, ne, zanemarila
bistveni del, to je ta duhovni del, ne, povezavo z Bogom in ta človekov odrešenski vidik, se pravi, da je vse naše življenje namenjeno, ne da teh par let, ki jih tukaj živimo, čim boljše odživimo, ampak da je namenjeno temu, da se bomo zveličali. In seveda, ker so to ti ateistični, marksistični in še predmarksistični socialisti in komunisti zagovarjali, tu njemu ni bilo blizu. No in pri tem Vogelzangu je pa on najdel povezavo med delovskimi pravicami in med katoliško vero. To je ena stvar. Druga stvar, v tistem času je bil en izjemno, lahko temu rečemo, zgodovinsko pomemben papež, Leon XIII, ki je napisal eno znamenito encikliko Rerum Novarum, prav nove stvari, ki je bila prav namenjena delovskemu vprašanju. To je bila enciklika o delovskem vprašanju. Ko se bi že prej pravilno omenil, se je v teh državah tako imenovanega prvobitnega kapitalizma, kjer se je bilo izkoriščanje hudo, delavci živeli v neizmerno težkih pogojih, seveda se je izjemno širil vpliv tega marksizma in predmarksističnih komunističnih ideologij. Ker moramo vedeti, da marksizem ni bil prvi komunizem, pa prvi socializem, kot ga danes razumemo kot socializem, se pravi, ta socializem v ideološkem smislu. Ali so bili že prej tako imenovali socialisti, utopisti in še cel nekih drugih smeri je bilo. No, ampak seveda te ideje so se izjemno hitro širile med delovstvom in tudi katoliška cerkev je ugotovila, da je potrebno zaustaviti to širjenje revolucionarnih ateističnih idej. Hkrati se je pa cerkev zavedla, da pa neki v tem govoru ateističnih borcev za delovske pravice, pa je res, da imajo v nekem določenem oziru prav. No? In enciklika Rerum Novarum Leona XIII je bila namenjena temu, da naredi razloček med tistim, kar je v tej komunistični, marksistični, predmarksistični, socialistični ideji v redu in tisto, kar ni v redu. In Vogelzang je pa na nek način, ker to seveda enciklika ni nastala, bom rekel, v celoti leta 92, je bila plod razmisleka večjih let, če ne rečem desetletja, in seveda so se te ideje že tudi praktično uresničevale med ljudmi. Seveda tukaj je bila Nemčija in Avstrija gotovo pred nami. No, se pa seveda Krek v po eni strani se je seznanil gor na Dunaju z temi Vogelzangovimi krščanskimi socialisti, po drugi strani se je pa seznanil z zadružno idejo Raiffeisen. To ti dve leti, ki je bil on gor na Dunaju, je poleg tega, da je študiral in tudi potem odlično opravil doktorat, doktorsko disertacijo, iz čiste teološke teme, ne socialne, je izjemno veliko študiral tudi družbeno vprašanja po dveh plateh, se pravi krščanske socialiste z vidika delavcev in pa Raiffeisenovo zadružništvo z vidika pomoči kmetov. In zdaj, če smo, bom rekel, realist je bil v njegovem času v Sloveniji tako, številčno veliko večji problem kmetstva kot pa delovstva. So, ker je bilo delovstvo še sorazmerno malo. Se pravi, govorimo o letu 1892. Se pravi, o 1892 se je on vrnil iz študija doktorskega v Slovenijo, se pravi na Kranjsko, bi takrat rekel, ne? In je seveda se oprezil te ideje. Zanimivo, da je bil ravno takrat, ne, ki je on prihajal nazaj, v največjih pripravah, jaz mislim, da najpomembnejši shod v zgodovini Slovenije, daleč najpomembnejši shod, to je bil prvi katoliški shod, ki se je odvijal konca avgusta
pa začetek septembra, 3 dni v Ljubljani. To je bil katoliški shod, na katerem so v pripravah, ki so trajale več kot eno leto, sprejeli usmeritve za, bomo temu reči, osamosvojitev Slovenije na področju financ, gospodarstva, kmetijstva, šolstva, medijev, tako naprej. Jaz priporočam, da kdor ima malo te živce, ne si vzame, ki je poročilo iz prvega katoliškega shoda. Se pravi, to so bili ljudje, vrhunski, kasneje se jim skazali, da tega ni delal kdorkoli, ampak so delali vrhunski bodoči politiki, vrhunski misleci, ki so se takrat k sreči v Sloveniji združili in povezali teorijo in prakso, tako kot se bojim, ne prej, ne pol, ne več. Ne? V smislu, mi lahko rečemo seveda ta prelom, ki se je zgodil z demokratizacijo Slovenije leto 90-91. Seveda, to je bil prelom v državnem smislu. Se pravi, mi smo iz ene države, iz enega političnega sistema, prišli v samostojno državo, v drug politični sistem. Ampak tisto, kar so pa fantje na prvem katoliškem shodu naredili, so pa naredili temelje, da bo vse to sploh možno. Se pravi, temelje gospodarske, kulturne, šolske, na nek način vsebinske osamosvojitve Slovenije. Tako da, tiste resolucije, ki so jih oni tam sprejeli, so neverjetno aktualne še danes. So neverjetno aktualne še danes, ampak to danes ni tema, kot da se o tem ne bi preveč govoril, ampak vam povem, to je tudi zelo zanimivo zadevo. No, ampak, ker ste delovski klub, delovska zveza, bi bolj danes bolj o delovskih zadevah govorili. Ete, Krek je, potem ko je prišel iz Dunaj, iz doktorskega študija, že na tem prvem katoliškem shodu sodeloval kot tajnik odbora, neke komisije, ki so delovali so na tem shodu po komisijah odborih, za socialno vprašanje. No, in tam je zagrmel in še, bom rekel, odmeva, in tudi v tej knjigi odmeva tist njegov stavk, ne, delavci rabijo pravico, ne pa milosti. Pravi, delavcem je tisto, za kar se delavci borijo, ne, da jim bomo nekdo dal neko milosti. Ampak to, kar se oni borijo, je upravičen njihov boj, ki imajo to pravico ne samo, bom rekel, prositi, ampak zahtevati. Zato jim je treba dati. No in potem je seveda sočasno z izobraževanjem iz tega področja, on tudi vodil, kot ste prej rekli, organizacijsko delo. Delovsko društvo v Idri, delovsko društvo v Ljubljani in tako naprej. In hkrati je pa pisal v Slovenca podlistke na temo delovskega vprašanja, delovskih pravic in na splošno razumevanja družbe, ker pri Kreku moramo vedeti, Krek nikoli enega vprašanja ni razumel in obravnaval strogo ločeno, izolirano od vsega sveta. Če si predstavljate tako biološko, ne, ali pa kemijsko, da ti izoliraš neko snov, pa reči, da pa samo to gledal, pa vse ostalo me ne zanima. Krek v nobenem družbenem vprašanju ni tako gledal. On je vedno gledal celovito. Ne? In pogledajte, iz teh podlistkov je nastalo temeljno njegovo delo na področju delovskega vprašanja, ki ga poimenuje socializem. Dej, ko to daš v Sloveniji, da on se izrečeš besedo socializem, ne, pol naroda se vzradosti od sreče, ne, in bom rekel, in pridejo solze v oči od veselja, ne, druga polovica naroda pa začne jokati in se zdrzne, bom rekel, in je vsa zgrožena, ne, od te besede socializem, ne. Dej, in ker bi rekel, Krek je naš, ne, mi ga imamo za svojega, in zdaj bom rekel, kaj zdaj, pa socializma mnogi ne marajo, med nami, kaj je zdaj s tem Krekom, ne, lejte. Ko je Krek govoril o socializmu, on ni razumel pod socializmom te ideologije komunističnega socializma. Ne, to je prva stvar, ki je treba rekel. Zdaj, ko je Krek govoril o socializmu, je govoril, in to pojasni tako na začetku knjige, kaj je za njega socializem, je rekel, po Sloveniji
oziroma tega, mislim, govori to zdaj jaz po slovenem, za današnji jezik, ne, po naših krajih, tako da kar Avstro-Ogrska, ne, se razširja individualizem. Individualizem, jaz sem pomemben, jaz in samo jaz in potrošništvo in nič drugega ni pomembno. Je rekel, vse je zvedeno na posameznika, na individuuma in iz tega se je razvila ideologija individualizma oziroma liberalizma. Je rekel, mi pa razumemo, da posameznik ni center sveta, da posameznik sam niti preživeti ne more, se pravi, sam človek ne more noben preživeti na tem svetu, ločen od vseh ostalih. Je rekel, zato mi verjamemo, da je skupnost tista, ki je pomembna, ki je pomembnejša na nek način od posameznika, tudi ko gre za zagotavljanje njegove lastne sreče. Je rekel, in ker se pač skupnost, družba, po latinsko reče socios, ne? Potem mi smo pa socialisti, se pravi, oni so individualisti, mi smo pa socialisti, ker zagovarjamo velik pomen skupnosti skupnega. In je rekel, mi smo zato družniki, ne? Se pravi, socializem je on prevedel, socialista je prevedel, mi smo družniki, se pravi, mi smo tisti, ki smo skupaj, ki se skupaj družimo. Ne? Se pravi, socializem je njegove prevedel, prevod, socialisti v njegovem prevedu, prevodu bi bili družniki, se pravi tisti, ki skupaj nekaj dobrega delamo za vse nas. Tako da, ko Krek je zapisal tukaj socializem, on niti sanja se mu ni, da bomo danes pod to besedo razumeli nekaj čisto drugega, kot je on razumel. To je ena zadeva. Je pa ena stvar, njemu se dela ta socializem tako dobra beseda, da je ni hotel komunistom prepustiti za njihovo ideologijo. Njemu se ti ta socializem, se pravi, socialno, skupno, družbeno, tako pomembno, da temeljne tujke, ki označuje to skupnostno, ne, ni hotel prepustiti komunistom za njihovo ideologijo. Se bo to prepomemben pojem in on, da boste videli, nikoli v tej knjigi ne uporabi besede socializem v pomenu komunističnega socializma. Ampak reče, ja, imamo komunističen socializem, imamo un socializem, tako drugače in tako naprej, ampak kot socializem, brez vseh predelkov drugih, marksistični socializem, brez vseh predelkov, je pa razumno tako, kot sem jaz povedal. In on si je želel, da bi pač to bil socializem po njegovo razumen. A mislite, kaj vprašati? Kaj si mislil pa priti na glavno vsebinsko stvar? Če vam lahko vprašanje, no? Ja, na delovanju. A lahko veste, kje so bile pa glavne zahteve dr. Janeza Evangelista Kreka, da bi bil delavskega razreda? Ete, Krek, pri Kreku moramo vedeti, tako kot sem prej rekel, da on nikoli ne bi bil pripravljen, recimo, nekaj enostransko vedel. Zato je prav, da vam razložim, ta njegov temeljni, osrednji koncept, misel, da boste potem iz tega lahko konec koncev vse ostalo vam izpeljali. Boste potem imeli odgovore na vse vprašanja, kaj si je Krek o čem mislil. Tako enostavno je to pri njemu. In on je rekel, temeljna stvar, ki v družbi funkcionira, je eksistenčno pravo. In pravi, kaj je eksistenčno pravo? Eksistenčno pravo pomeni samo to, da ima vsak človek pravico do življenja. Vsak človek ima pravico do življenja. In vsak človek, ki dela, si mora to pravico do življenja zaslužiti svojim delom. Vsak. In tukaj je Krek neizprosen. Tukaj on gre zelo, bom rekel, do konca v tezi, kdor lahko dela in ne dela, naj ne je. In mu ne bi dal on niti mrvice. Mogoče bi mu dal iz sočutja, iz ljubezni, ne pa iz vidika pravičnosti. Tukaj on bom tudi prvo razložil razliko med pravičnostjo in ljubeznijo, kot je on razumel. Se pravi, z vidika pravice, pravičnosti, elementarne pravičnosti med nami, je nujno, da vsak, ki lahko dela, mora delati zato, da se lahko preživi. Zato on pravico, zato on dolžnost do dela, ne razume samo kot dolžnost, ampak tudi kot pravico. On misli, da bi vsak človek, ki lahko dela, moral imeti možnost, da dela in da se zasluži svoj kruh, svoje dostojno življenje zase in svoje družine. To je
prva osnovna zadeva. In seveda pol ima pa to eksistenčno pravo do stavk. Če pa nekdo nima dela, če pa nekdo ne more delati, ne, pa iz tega izga eksistenčnega prava, ki ti nalaga nujnost, da delaš, imaš pravico, da preživiš tudi, če ne delaš. Se pravi, če si ti prizadet, če si star, če si invaliden, če si otrok s posebnimi potrebami, če si človek s posebnimi potrebami, če si doživel delovno nesrečo, če si ne vem kaj, se ti je zgodilo, ne, je z vidika te iste eksistenčnega prava nujno, da družba z vidika pravice tvoje, ne pa sočutja in ljubezni, poskrbi zate, da boš izvajal svojo pravico do življenja. Spravi, to eksistenčno pravo ima, rekel, tak zelo širok temelj. In se pravi, za Kreka je vse to, kar smo se zdaj pogovarjali, povzeto v pojmu pravičnost. Se pravi, pravičnost izhaja iz temeljnega razumevanja pravice vsakega človeka do življenja in se tukaj razdrita potem v dve smeri. Kdor lahko dela, mora delati, da se preživi, kdor ne mora delati, mu mora družba zagotoviti. Potem pa seveda reče Krek, imamo pa v družbi in mora v družbi biti in mora biti v nas tudi sočutje in ljubezen. Ampak to sočutje in ljubezen ne smemo zamenjevati, tudi sam pravi, s pravičnostjo. Če mi nekomu, ki je pomoči potreben, nekaj damo iz ljubezni in sočutja, mu to seveda lahko in celo moramo dati. Ampak ne zato, da bi on preživel. To, da on preživi, mora zagotoviti družba kot njegovo pravico, ne pa kot miloščina. Se razumem? No, se pravi, to je zdaj, se pravi, osnovno Krekovo razumevanje pravice do dela, in iz tega izhajajočih pravic. Zdaj pa poglejmo, kaj iz tega vse izhaja. To je tisto, kar sem vam prej rekel. Ne? Se pravi, ko Krek seveda govori o tem eksistenčnem pravu, o tem, da mora vsak delati za to, da zagotovi, ne da ga drug izkorišča. Se pravi, ti po eksistenčnem pravu moraš delati za to, da preživiš. In ko seveda Krek razume o tem, kaj to pomeni, da delaš in zaslužiš za preživetje, on reče zelo jasno, kakšno mora ta plača biti. Ta plača ne sme biti to, da boš ti za to plačo ne mogel preživeti svoje družine, ko boš preživel samo sebe. Plača mora biti taka, da boš ti lahko preživel sebe in svoje družine. Ta plača mora biti taka, da si boš ti lahko zagotovil obleko, se pravi ne samo hrano iz rok v usta, da si bo zagotovil obleko in vse stvari, ki jih rabeš, vključno z stanovanjem, in mora biti, da ob vsem tem, kar si moraš ob tem svoji plači, ki ti mora mogoče, da preživiš, moraš, to vam vedno podarja, tok zaslužiti s poštenim delom, da še malo prišparaš. Da še malo prišparaš. To je, se pravi, to je pravično plačilo. Se pravi, pravično plačilo je, da človek za pošteno delo, da on bi to imel rekli 8-urni delovnik, lahko normalno preživi brez da hodi na Karitas, brez da dobi kakršnokoli miloščino kjerkoli, normalno preživi sebe in svojo družino, živi dostojno življenje in še nekaj prišpara. Zdaj, če o ta put malo zapomnim, jaz malo proučevala dr. Jana Zemljevišča Kreka, je tudi v bistvu tudi poudaril, da v nedeljah in praznikih mora delavec počivati, počitek pa najbolj dolg 36 ur. Določi se delovna doba, katera se ne sme prekoračiti. Varovati je potrebno družinsko življenje in to mora biti urejeno zakonom. Omogočiti je potrebno tudi izobraževanje za delavce. Potrebno je urediti zavarovanje za bolezen, nezgodo in v starosti invalidninski šlak. Bil je tudi nekako za uvedbo zakonitih razsodišč v primeru spora med delavcem in delodajalcem. Plača pa mora biti takšna, kot stvari kovine, da delavec preživi skozi mesec in še kar primačuje. No, se pravi, po Kreku, ne, delaš zato, da preživiš. Ampak tle on je naredi pike. In tle že onimate cele tele pesmi, delo je človek v las, delo slava, delo čas. To je ta pesem ima šestki. Iz te pesmi in tudi sicer iz njegovega
razumevanja dela, vidimo, da pravzaprav delo pa njemu ni namenjeno samo temu, da bomo mi preživeli na tem svetu. Delo je za njega pot zveličanja in odrešenja. Sprav, po njegovem mnenju nekdo, ki ni priden, noče delati, ne, se bo težko zveličil, težko prišel do mesa. Ne, pravzaprav nemogoče. Ne, in tukaj vam potem dati, znam prvi primer, ne, če je sam učvrečeni Bog, ne, kot delal kot nazareški tesar, ne, in se matral tem v potu svojega obraza, slušal svoj kruk. Ne, kako je še toliko bolj to potrebno za nas? Se pravi, za njega je pot, za njega je delo več kot samo to, da živiš in preživiš od tega dela, je tudi pot veličan. Je pa seveda tisto, kar ste pa povedali, pa še zraven. Se pravi, delo ni samo namen, samo sebi namen. Se pravi, delo ni namen v prvi vrsti za to, da boš ti od jutra do noči non-stop garal. Ampak tisto, kar ste vi čudovito prej povedali, pa to. Ne? Se pravi, delo je namenjeno temu, da bom jaz lahko živel polno življenje. Se pravi, on je na nek način, po mojem, da prvi v Sloveniji, ne, vzpostavil neke standarde, kako bi rekel, kaj razumeti po državo blaginje. Ne? Se pravi, da človek ob nedeljah ne dela. Seveda tukaj on vidi, bom rekel, v prvi vrsti razlog, da grejo lahko ljudje v miru k maši, da lahko v miru preživijo nedeljo svojo družino. Vidi pa seveda tudi izjemno pomembno vidik počitka. Ne? Ker on pravi, da človek, in to so mislim, da mi vsi vemo, ampak takrat tisti prvi kapitalisti pa niso tega hotel razumeti, da človek za to, da lahko normalno že dela in živi, da lahko upravlja svojo očetovsko materinsko vlogo, ki on pravzaprav vedno, ne? Se pravi, mi moramo vedeti, da je za Kreka človek, ko govori o človeku, delavec, ne na prvem mestu. Na prvem mestu, prosim, ko on govori, človek je na prvem mestu namenjen temu, da se zveliča, se pravi, da na tem svetu živi tako, da bo zaslužil večno življenje. To je prvi vidik in namen našega življenja. Drugi namen je mama, oče. Spravi, drugi vidik je družinsko življenje. Se pravi, namen, da ti svoj rod, bom rekel, naprej nadaljuješ, da omogočeš vzgojo svojim otrokom, da omogočeš, da imajo otroci, mamo in očeta, da se od njih učijo, da prenesejo izkušnje, znanje, tradicijo in tako naprej. In potem seveda vse to pa omogoča človek delavec. Ne, to je to razumevanje Kreka, to je tisto, kar vam hočem predstaviti. Ne? Ker mi imamo, kaj je problem, recimo danes, po mojem mnenju, tudi Krek je to razumel in zato bi to tako uspešen, danes pa to malo manj razumemo. Ne? Danes sindikati, če jih vi gledate in poslušate, ko oni nekaj govorijo, so zelo, zelo enostranski. Ne? Se pravi, oni se zapičijo v eno svojo zadevo in tisto zadevo na nek način absolutizirajo. Vse včasih je kakšna stvar že taka, da jo je treba absolutizirati, se namo narobe razumeti. Ampak pri njih imaš občutek, da absolutizirajo tako, bi rekel, iz kaprice, ne pa iz neke podlage. Ne? Se pravi, če bi bili sindikati, bom rekel, res pravi sindikati v Krekovem smislu, ne? Potem bi bili glavni zagovorniki družinskega življenja. Glavni zagovorniki družinskega življenja. Smo pa videli recimo tudi na teh referendumih, kako so bili nasprotniki družinskega življenja, kako so dobesedno, bom rekel, šli na drugo stran. Ne? Se pravi, to je za Kreka nespremljeno. Ne? Se pravi, Krek človeka gleda celostno, ima delo izjemen pomen v njegovem življenju, hkrati ga pa ne absolutizira. Ne? Ker seveda imamo ljudje še druge funkcije. Mogoče, če mi dovolite zelo v koncu, verjetno, kaj bo še gospod Čuk je povedal, jaz mogoče samo še eno zadevo odprl, namreč ta univerzalni temeljni dohodek. Zdaj, to zdaj postaja čedalje bolj aktualna tema. Celo referendum, mislim, da so že imeli v Švici, da bo še bojo imeli na to temo. Ne? Nekatere države resno razmišljajo o tem, da bi ta eksperiment izvedel. Bral sem, da je pravzaprav nek švedski kraj že poskusil to zadevo. Ne? In zadnji sem bral, ne, sem je tudi po njene spraševal, kaj se jaz s tem mislim, da je en srečo Dragoš tam iz fakultete socialno delo trdil, ne, da je bil Krek prvi
ki se je zauzemal za univerzalne temelje duha. Ne? Seveda, jaz moram to reči, to ni res. Ne? Se pravi, za Kreka je... Dej, jaz se ne bom spuščal v to, recimo, kako to matematično zdrži. Jaz mislim, da to tudi matematično nekako ne zdrži. Ne? Se pravi, da bi vsak človek dobil nek denar, zato da bi preživel, ne glede na to, a bo delal ali ne bo delal, in bi ta univerzalni temeljni dohodek na nek način zadoščal za preživetje. Ne, to je logika temeljnega dohodka. Ne. Krek se s tem, kot rečeno, kot sem že prej razložil, ne bi nikoli mogel strinjati. Ker je za njega je nesprejemljivo, da nekdo, ki bi lahko delal, ne bi delal. Ne. To je bilo za njega rušenje načela pravičnosti. To ni samo, bom rekel, stvar, ki matematično ne bi zdržala. To je za njega rušenje načela pravičnosti in pa seveda tudi oteževanje, če ne celo onemogočanje poti zveličanja za vsakega posameznega človeka, seveda tudi zverskega vidika bi on temu nasprotoval. Ne, in seveda nasprotoval temu tudi z tega razloga, ker on pravi, da kjer pač ljudje ne delajo, pa bi lahko delali, tam začnejo misliti, bom rekel, in tudi delati stvari, ki pripeljajo do slej, ko prej do nekega nereda in to pomeni tudi, bom rekel, nestabilne družbe in tako naprej. Saj tri razloge bi Krek najdel za to in se mi zdi prav grozno, no, da ta srečo Dragoš prav ta socializem, en del socializma citira, če vas bo zanimalo, lahko to malo bolj pogledamo, ampak spregleda pa par vestic naprej, ki pa izrečno govoriš iz kontra, tako da se pravi, mi kot Krekovci seveda na univerzalni temelj dohodek ne moramo pristati za ljudi, ki delajo. Seveda je pa z vidika eksistenčnega prava v Krekovem pomenu in z vidika vsakega razumevanja pravičnosti pa potrebno ljudem, ki ne morejo delati, ki še ne morejo delati, več ne morejo delati, ne, pa potrebno z vidika pravičnosti, ne z vidika sočutja, ampak to je njihova pravica, zagotoviti, da bodo normalno preživeli. Zdaj bi še imela eno vprašanje na tem mestu. Zdaj, dr. Janez Evangelist Krek se močno zauzema veliko svojega časa in namenja tudi boju za ustanavljanje zadrug. Menite, da je s tem želel doseči bistveno izboljšanje položaja tako delavskega kot kmečnega prebivalstva? Ja, pri zadružnem gibanju v njegovem sta bile dve smeri. Se pravi, ena smer je bila ta, kot sem prej rekel, Raiffeisenovo zadružništvo. Zdaj, če vas to zanima, jaz lahko malo to zadružništvo govorim, ampak to zadružništvo je bilo, če temu tako rečemo, v prvi vrsti, tako veliko, v 90% posojilništvo. Se pravi, so se kmetje združili denar, ki so ga imeli prej v štunfih, pod pošti in tako naprej, ga dali skupaj, imeli striktna, natančna pravila, zelo, zelo določena, to je neverjetno, mehen manj, ko bereš iste pravila, piše, s katero roko in na kakšen način mora blagajnik, bom rekel, prijeti en list in ga dati na drugo stran. Se pravi, to zdaj karikiramo, ampak hoče reči, izjemno natančna pravila, recimo, da mora po koncu vsakega delovnega dne vse preračunati, vse bilance narediti, da ne sme to čakati, da bo to v mesecu obračunal in tako naprej. In tako naprej. Se pravi, izjemno natančno regulirana pravila so bila za to posojilništvo in seveda namen tega posojilništva je bil, da se kmetje, ki imajo denar, pa čeprav ga imajo malo, združijo tisto malo denarje, ki ga imajo, si ga preko zadruge posojajo, sicer za obresti, ampak ne za obresti, ki bi prinesle zaslužek. Ne? Ki bi prinesle nek, ali pa, ki bi prinesle bistveno bogatenje. Ne? Ker Krek je, seveda, to je še ena stvar, pred kateri bi Krek danes nenormalno bil to. Recimo proti borzni špekulacije. Ali pa proti izjemno visokim obresti. Se pravi, za Kreka je podobno kot pri, recimo, plači, nekaj smo prej razlagali, ima tudi pri obrestih neko razumevanje, kaj se lahko z obrestmi zasluži. Se pravi, z obrestmi ne moreš ti zaslužiti, ne vem, v petih letih celo glavnico. Ne? Ker on potem pravi, ja seveda, to glavnico je mogel potem, oziroma to novo glavnico je mogel v petih letih nekdo zaslužiti. Ne? In kako si jo ti potem dobil? Ja tako, da si njemu njegov zaslužil, ko se jo drugačne, ti on ni mogel plačati. Se pravi, ti si dobesedno izkoristil človeka, ki si mu dal denar, si mu dal neko sredstvo, zato, da si potem njega zaslužil, ne, v teh petih letih, za te obresti. In on prav tudi tako ne more biti. Se pravi, on seveda je, priznava stroške, ki jih ima
temu rečemo stroške poslovanja, te morajo pokriti obresti. Potem morajo pokriti obresti stroške garancijskih skladov, se pravi rezerve, če si se kdaj zainvestiral, se veste, kako kadar posojiš denar, so se včasih in še danes se zainvestirajo, sem pravil, da se danes zainvestirajo, tako da vejo, da se bodo že na začetku, če si pa pošteno delal v zadrugi, si se pa zainvestiral, včasih mogoče tudi tako, ne? Da si jo naprej vedel, še kakšnega parijata, ampak to je bilo prepovedi, tak ni imel več dostopa v zadrugo, to mu to nisko, kot pri nas eni banki, bom rekel, daš parijatlom, bom rekel, za par deset pa 100 milijonov kreditov, pa v tej isti banki si prijel za nadzornika, ali pa šlo, bom rekel, priješ na Banko Slovenije ali pa še v kabinet predsednika vlade in tam nadziraš in si zadolžen za finance. Tam to ni bilo, tam, kjer si to zavozil, je bilo konc tabo. In ne je bilo konc samo v zadrugi, je bilo konc tabo tudi v celotnem gibanju. Ne? A veste, to so bile, ampak seveda to se dogaja. Tudi, zdaj moramo čisto pošteno povedati, tudi Krekove zadruge so propadle. So se zgodile pač take napačne investicije. Ampak se pravi, za te garancijske sklade, rezervne sklade, tudi je treba vlagati, ne? Ker pride pa situacija. In pa seveda, Krek ima še eno stvar, ne? Ti dobički, ki jih obresti prinašajo in jih morajo prinašati, se morajo vračati v domače okolje. No in če donšče greste po Sloveniji, boste lahko videli, bom rekel, na središču kakšnih krajev, na krajevnih trgih, kakšne velike vajte. Velika verjetnost je, da je tisto bila zadružna stavba hranilnica, ki je imela spodaj, bom rekel, sobco ali pa šalter je, potem bo danes rekel, ne, za ta posel, ne, zraven je bila pa kulturna dvorana, sobe za tako in drugačno učenje in tako naprej. Se pravi, to se je gradil iz teh dobičkov, se pravi, da se je del dobička vedno vračal v domače okolje, pa ne samo v zidove, tudi v živo, dejavno kulturno in izobraževalno življenje. To so bile te, temu rečemo, denarne zadruge, posojilnice. Potem je pa seveda Krek poskušal, tukaj pa lahko rečemo na nek način manj uspešno, z temi tako imenovani konzumnimi zadrugami. To so bile pa zadruge, ki so povezovale kmeta in delavce. Se pravi, da je na nek način, to se tudi danes poskuša, ne? Zato danes tudi imamo nekaj, temu rečemo, zadruge, kjer poskušamo povezati proizvajalce in potrošnike na način, da se pač izognemo trgovskim maržam, na način, da potrošnik ve, kaj je, od koga je, da vzpostavi oseben stik s tem, od koga hrano je in da seveda seveda v prvi vrsti pa tudi cenej kupika teh marž. Ne? Te konzumne zadruge on seveda tudi so delali, samo moram reči, da v tem smislu te konzumne zadruge niso dosegle tazga razmaha, kot so ga dosegle posojilnične zadruge. To je bila ena, še en tip zadrug, ki jih je on delal, ampak so nekatere tudi več let uspešno delovali. No, potem naslednja zanimivo je pa naredil tudi zadrugo, recimo stavbno zadrugo. Ne? Oni so, in to v Mostah so gradili. Ne? In Krek ugotovil in so pač ugotovili, da je zelo manjka stanovanja. Ne, in je pol on nekako, tukaj so bile potem tudi malo kritike na njegov račun iz Šustaršičeve strani, ne, da je malo, rekel se, malo za računov, ne, pri tem. Ampak v glavnem njegova ideja pa tudi, da je treba narediti zadrugo za gradnje sosesk delovskih. No in potem eno sosesko so res naredili, pa mislim, da samo eno, da tukaj so potem stvari, nekaj se niso išle finančno. Ne. Se pravi, je poskušal tudi v tem smislu, se pravi, da je najdel pocen obrtnike, pocen zidarje, da so tisti ljudje, ki so potem tukaj notri živeli sami, veliko delali in tako naprej, da je poskušal ljudem pomagati prijeti na zadružen način tudi do stanovanja. Ne? Tudi v tem se, in tudi to se danes dela, ne? Tudi v Sloveniji sem zanj slišal, da se vzpostavlja neka stanovanska zadruga, tujine pa to dosti znana zadeva. Ne? Ampak zdaj, če tako pogledate, ne? Že samo to, o čemer se zdaj pogovarjamo, ne? Pa govorimo o širokem
spektru stvari, lahko je delal še veliko, veliko drugih stvari. Ne. Vidimo, koliko je njih različnih stvari se je lotil in kako je poskušal to zadružno idejo, to idejo, vedete, kaj je zadruga, kaj je osnovna ideja zadružništva. Ne. Če bi jo mogli poimenovati dve besede, bi rekli, vzajemna samopomoč. Sprav, zadružništvo in zadružna ideja pomeni, da si ljudje, od katerih noben sam ne bi mogel nekaj narediti, ali pa ne bi mogel na trgu uspeti, ali pa ne bi mogel ene stvari narediti, če si pomagajo skupaj, pa lahko naredijo. To je osnovna ideja zadruge. Seveda, da lahko to laufa, je potrebnih ene par stvari, ki jih je danes sorazmerno malo, zato tudi zadružništvo nekako ne funkcionira. Biti mora neka kriza. To je ena zadeva, se pravi. Zato, da se greš ti z nekom neki men, da bo z nekom neki skupaj naredil, mora biti v takvem pomankanju, da tega ne boš narediti sam. To je prva zadeva. Ne? Druga zadeva, biti mora vzpostavljen nek človeški odnos med ljudmi. Se pravi, ljudje morajo imeti oseben stik drug z drugim, si morajo zaupati. To je tretja zadeva, zaupanje. Se pravi, če bi jaz rekel, kaj je v tem, da lahko zadružni sistem funkcionira ključno, bi rekel zaupanje. Brez zaupanja zadružni sistem ne more funkcionirati. In takrat je bilo zelo pomembno, da zadružni sistem, da so ga vodili večinoma kaplani. Ne, se pravi, Krek je, ko je razmišljal, kako bi postavil zadružno strukturo, vedel je pa, da je ključno zaupanje in vedel je tudi, skupaj z dr. Šuštaršičem, da so ključna pravila, natančna pravila, ki jih je treba držati na stolni inštrumenti, ki bodo zagotavljali, da se bodo pravila spoštovala, no, ampak za zagotovitev zaupanja. Se pravi, če bi danes rekel, dajte v tele vaši fari, ali pa recimo v tele sosedski, dajte ljudje prinesti vaše prihranke sem k meni na mizo, da bomo mi to skupaj imeli in bomo mi iz tega naredili našo župnijsko posojilnico. Me zanima, koliko ljudi bi danes znak vnesel. Težko. In takrat je bilo nič lažje kot danes. Takrat, veste, ljudem je zmeri težko denar nekam dati. A takrat, danes, ali pa tisoč, ali pa 2000 let nazaj. Pač ljudje se od denarja sorazmerno težko ločimo, velika večina. No, ampak, ker je vzpostavil sistem, bilo je dosti hudo in vzpostavil ga je na ljudeh, ki so načeloma imeli zaupanje med ljudmi, se pravi kaplani, je ta zadeva potem doživela tak razmah. In to zadružno gibanje, da dobite moje predstave, kako to zgleda, ne, je v 15 letih imeli 140 tisoč članov. Te posojilnice. To ni bilo tako. To je bilo tako, da na to par zadruge. To je bilo skoraj vsaki far je bilo zadruge. In potem je bila tudi krovna zadružna zveza na državni ravni, kamo so se viški stekali in ki je potem tudi, bom rekel, uskočila, kjer, če je bilo prav kje narobe ali pa so kakšni minusi in tako naprej. Ampak to je bila zadeva, ki je dejansko pomenila izjemno pomemben finančen inštrument. No, potem so bile pa še, da ne pozabim, se že govori pač o različnih tipih zadrug, potem so bile pa še temu tako reč, nabavne zadruge. To pa, kar pa danes razumemo najbolj pod zadrugo. Recimo, če danes rečemo zadruga, kaj si predstavljamo? Predstavljamo to, da je tam v vsakem malo večjem kraju ne, neka kmetijska trgovina, kjer kmetje lahko kupujejo, malo kompenzirajo, če dajo kakšne predelke in tako naprej, da ni vse po denarju. Včasih, ko so bile še mlečne zbiralnice, bote še tega še precej več, kot je zdaj. Ne? Zdaj, kot veste, pač mlečnih zbiralnic, kako smo jih mi poznali, pač to ni več. No in te zadruge smo sve tudi, se pravi, zadruge, ki so odkupovali, in to je tudi funkcioniralo na veliko, to je imela pa čest gospodarska zveza znotraj tega, temu reči, krščansko-socialnega gibanja. Se pravi, to krščansko-socialno gibanje, ne, o katerem je Krek večkrat govoril, ne, se pravi mi, in pa je on rekel mi, je mislil krščansko-socialno gibanje, krščansko-socialno gibanje pa kaj pomeni? Zadružno gibanje, kmečko, delovsko gibanje, krščansko-socialno gibanje, ki je skrbelo za kulturo pa izobraževanje, gospodarska zveza, ki je skrbela za trgovino s kmetijskimi izdelki in pa z kmetijskim repromaterialem, gnojili, škropivi in tako naprej. Telovadno društvo ORU in tako naprej in tako naprej. Prav, vse to je bilo in Slovenska ljudska stranka kot politični zastopnik vseh teh interesov v politiki.
Ne, vse to je bilo krščansko-socialno gibanje. Ne, in vsak od teh delov je opravil neko svojo specifično nalogo, poslanstvo, in najbolj sposobni ljudje, ne, se pravi ljudje, ki so se v vsakom od teh segmentov izkazali, so pa potem bili neke vrste, bo rekel, preizkušen kader, ki je šel pa po politiko. Ne, in to je zdaj, lažje razumemo, zakaj so takrat dosegali tako dobre rezultate, ta Slovenska ljudska stranka. Ne, se pravi, Slovenska ljudska stranka ni bila Slovenska ljudska stranka, ali pa ni bila stranka, ki bi bila predstavnica same sebe. Ker če mi danes rečemo, recimo, čigava stranka je SDS. Ne? Ne, se pravi, je stranka članov in pa nekih idej, ki jih zastopa, jo ti člani. Ne? Tako bi rekel, pa programa, ki ga ima. No? Ta stranka je bila pa zastopnica interesa teh organizacij in tega ni noben skrivo. Kaj danes recimo bi rekel, ja, za vami pa stoji stranka ali pa pred vami stoji pa stranka. Ne? To je danes, bo rekel, vse nekaj grozo. Če bi danes imeli neka podjetja, neke zadru in bi rekel, ja, za vami pa stoji SDS. Ne? Vi pa SDS omagate. Bi to bilo nek škandal. Ne? A veste, to je bilo pa nekaj najbolj normalnega, da je ta prostor, ki se je imenoval krščansko socialno gibanje, imel poleg gospodarskih, kulturnih, izobraževalnih, telovadnih, ne vem kakšne še vse drugih organizacij, to stranko, ki je zagovarjala interese teh organizacij in seveda, ki je tudi kadrirala najboljše ljudi, najbolj sposobne ljudi potem v politiko. Ne? To je ena zadeva in zato ta stranka, ne, pravzaprav sploh ni imela take strankarske strukture, kot imamo danes, recimo, kot imajo, ne samo jaz, druge stranke, veste, to občinski odbori in ne vem, pa zveze, pa tako naprej. Ne? Ker ima potrebno. Stranke so se pravzaprav organizirale podobno kot v Ameriki demokrati pa republikanci, ne? Ki tudi nimajo te značilne take strukture, kot mi poznamo, predvsem ob volitvah. Ob volitvah so pa, bom rekel, skupaj stopili in so oblikovali neke te volilne odbore znotraj krščansko-socialnega gibanja, vsi skupaj stopili, tukaj se je noben rekel, ja, to je pa politika, pa mene pa ni zraven pri politiki, jaz pri kulturi sem, pri politiki me pa ne bo, pa ne vem, pri zadrugi sem, tukaj me pa ne bo. Se pravi, te ločnice tam ni bilo. Se pravi, tam je bilo popolnoma normalno razumljeno, mi smo del krščansko-socialnega gibanja in pač naš politični predstavnik, ki nas zagovarja na naše interese v politiki, so ti. No, gospod Prinz sem je zdaj predstavil, ne, za katere delovske pravice se je govoril, dr. Janez Evangelist Krek in kakšne rešitve ne nazvali tudi predlagal. Sedaj bi poprosila vas, gospod Ercun, če nam lahko, kot nam je gospod Prinz predstavil, predstavite, katere pravice se želi vi in gospod Franke Tomšič za vodilitve v opiru zvede na tristni sindikatu Slovenije z Zito Strojsko stavko. Glede, mi imamo zdaj prijeli tudi čas, ne. To je bilo leta 1987. To je bilo, v vidostroju je bilo samo upravljeno na višku. Ne. To je bilo 5000 zaposlenih na enem kupu, ne, ker je bilo vse v bistvu na enom pašju. Bilo je, imeli smo 20 ostov, takrat. To zvedo je bilo to, gdje je vse to demokratično, vse plane, finančno stanje, vse smo vsako leto potrjevali, delavci in pomorok smo to vse štimali, tako da je bilo zmeren, prav da smo vse mi pač upravljali. Ne. Daj, če kdo na teh zborah, včasih je mišel, ne, dvakrat je bil kakšen malo pod glasom, ne, kakšno zino proti, ne, gotovo, tudi danes šel na Boniško in ga nismo več videli. Ne. Službo zgubil. Ne, nisem ga ubil tako, kot po vojni, ampak službo zgubil ni več ga bilo. Ne. Tako je bilo, to je bilo tak, rekel, strah je bil nek, pred drugimi. Ne. Tako da smo dejansko zgubili to v tem samoupravljanju, imeli komisije, imeli vse. V bistvu pa nismo imeli nič, samo roke smo dvigovali. To je bilo, vsak let so bile dvakrat je bilo po vseh, rekel, po vseh tostih, ker vsi tosti so imeli od direktorja vse službe, ne. Tako da je bilo, dejansko je bilo to 100% vodstvo, vse, ne. In tudi zaposlovanje, naprimer, vsako leto je bilo treba 2-3% ljudi na nov zaposliti, ne. Ne glede na to, kako in kaj, ne. Plane smo delali vse v tonah, ne. Ni bilo finančnih pokazatelj, vse v tonah. In če je bilo slabo poslovanje, v tonah, potem so konc zadnji mesec v livarno, so same prošče vljivale, vljil pa nazaj spet, ne, prelil, ne. Sem, da so debla tonaža, ne.
da smo, da so bili zadovoljni, da je bilo zadovoljivo, se ne tiče. Ne? No in takim vzdušju veku tega ne samo upravljanja, ne, in v bistvu so nam spravili možgane do temelja. Ne? No li pa tudi, ko v getu not, ne, mi smo, zagrajeni smo bili, ne, nismo bili v načihtu, nismo bili ven, ne, dejansko do ulilencov, da bi rekel, ajde, nek privat, posud, da smo ni govora, ne. Če ti je, pa, primer, če je bilo res nujno, nujno, in da potem si lahko dobil do ulilencov, da si šel ven iz fabrike, drugač pa ne bilo. Zjutraj od šestih do dveh je bilo fiksno, ne. Dejansko, vi možete zastopati, da je bilo v bistvu pol, gledaj, kar se tiče okolj Ljubljane, dnevno je prišlo 25 avtobusov, te ki so stojčeno. 25, ne, pa v dveh smenah. Ne. In dejansko so vozili so se iz, tam od Škofje Loke, potem tam iz, rekel, iz Logarske doline so hodili, potem so tukaj z Dolenjske, do Novega mesta, Suha Krajina, potem tukaj do Borovnice, Škofje Loka. Ta bazen je bil vas, plus tega so bili pa tudi dva slamska doma smo imeli, ne? Tam so bili pa pred komančerov, mislim, komančerov si jaz pravim, mislim, južnjaki, potem smo imeli tudi... Tudi litostrojski autobus, jaz se prav spomnim, so vedeli litostrojčani, ja. No, nek sam veš ure naredil na dan, kako? Ja, pelov, Kako mesljeno? Nič. Držali so avtobuse, je, to je bilo tako, ne, ker to ni bilo strojske, ni bilo, rekel, ni bilo avtobuse, niso bili to strojske, ki smo imeli sapje vozu takrat, ne. Firme vozila, ampak ta šofer je bil sam to strojski, ne. Ni bilo to, ja, v mesec je bilo kakšen tak, kakšno vožnje, kakšno otroke, kam belo, ne. Živalski vrt, ja, živalski vrt, so jih pedali, pa kaj tako, kakšne, drugače pa ni bilo to, ne. In dejansko v takih razmerah pač, je bilo pa tistega 9. decembra 1987, ne, smo pa zjutraj, ko je bilo navada, da so, najprej so bruto ljudske so razstrali, to smo rekli, to se pravi, oni so obračunali nam plačo, ne, in potem so samo, dobili smo ljudske, da si videl, koliko bo plače, pa videl si, koliko imaš novinski kur, koliko imaš bolnič, če si bo bolnički, ne, to, da si potem, če je bilo kaj narobe, ker to se na roke delalo vse, če je bilo kaj narobe, potem so do 15-ka tisto popravili, ne. Ker dejansko, ki si dobil plačo, da si dobil plačo, ne bi bila te prava, ne. Tako da se, in ravno takrat so tiste, in kaj je bilo tista inflacija grozna, takrat je bilo obljubljeno, da bomo dobili 30% tisti mesec večjo plačo. No in to te listke so fanti dobili, ne. In videli so to, da nič, ne, da so jim tegnili pod mačko videli. In so začeli tam, čist ravno. Nič. In potem so tam, jaz sem bil v radijalni kontroli, ta tost, ki se je to začelo, je pa tost obdelava, nas je bilo pa tam 850 zaposlenih. To je bil tost, ki je bil proizvodni, ne. Vse ostali tosti so bili montažni, so bili nekaj drugega. Tu se je vse proizvajalo za miličarje, za turbine, črpalke, za premikovalno opremo. Tu so se delali komponente. Potem so se po drugih tozdek so se pa to montiralo, pa tako naprej. Ne. Tako da je in tam, tukaj je, so začeli tam upiti, tam tudi za mene so začeli upiti, to za tak največ ne bomo delali in se potem tam dobro stvoje ustavili, ne, to bo silenci. No nekaj so šli tako radijalno, smo še mi ustavili, nas je bilo tam 60, in smo skupaj šli potem pa v to obdelavo, ki je pa velika hala, ki je 14,5 v bistvu in je, tam je pa vsa proizvodna bila, ne, in so, tam smo začeli tudi nekaj bompili in so tam tudi počas ustavljali stvoje, tako da smo, da so v bistvu počasi skoraj cela obdelava ustavljena. Zdaj, majstri so tega malo so začeli, da provokatorji prejte delati nazaj, nek malo so začeli, ker so začeli malo, da bi nas raznali sam ništo, ne. No in potem smo šli ven pred do vratarja, ki je bila tam popravna stavba, zraven vratarja. No in smo tam tulili, hočemo plače, bili smo podelani po plehaj, jaz sem bil Hali, ki sem kontroloval. Ne, mraz je bil, jaz sem na stebru videl pa vratarju, je bilo minus 14, ne, ni tako, kot partizani govorijo, lahko se razhodi meter snega. Mislim, bilo je minus 14 stopinj tist dan. In pač, delovnih oblekah,
v delovnih čevljih iz provincije, še tiste, še bolj zebe. No in smo tam upili spet, hočemo plače, nobenega ni bilo iz vodstva. Ne. No in nek 15 minut, 20 minut smo tam delili, potem je pa tam Olimpije smo mu rekli, brusilnice, prinesli grb od nekje, Litostroja, eden pa tist plava zastava je bila litostrojska. In so prišli in smo se začeli, pa gremo na občinske vluharje. Ne. No in malo gremo ne, in pravi so odprvali tisto rampo ne, in smo lepo šli po, takrat je bila Đakovičeva cesta, zdaj litostrojska, in smo šli lepo mašili. Že prej so pa miličniki so bili, so pa že pomeli, se ni bilo to pomeda, ker zdaj so ustavili in smo mi marširali po tej Đakovičevi ulici, da so bili že takrat v Sloveniji avto križišču in potem po Celovški, v sred ceste, ne, proti direkt tam pa do delovskega doma, desno pa do skupščine. No, prej smo se še ustavili pred občino, ne, pred občino. Delovski dom je križišču. Ajde, kaj je Leo, če te je Leo. No, še prej smo prišli do občine, ki so rekli, gremo na občino, ne, na občinske vluharje. Tam smo se sam malo ustavili, eden se upije, gremo nad skupščino. Ne. Gremo, da dune barabe, ki so tam. Kako si šel tako? Nas je bilo tam, v bistvu, okoli 600 do 650. To je bila ta udarna skupina iz obdelave. Ne. In no, potem smo mi tam prišli do parlamenta, do skupščine in tam smo pač, tam smo spet mislili, da bo kdo prišel tam iz izvršnega sveta, takrat je bil se mi zdiš, in nikoli, če se ne modu. No in pridemo, kaj je pa, tam pa sami miličniki, mislim. In potem tam spet smo začeli tudi, mislim, skoro smo bili za močno plačeno. Ni bilo nobenja do vas komunizma, tako kot zdaj. To se je pa upal, tam se potopil. No in potem je pa, nekaj časa smo tam tulili, no pa je ta, je bil pa predsednik sindikata, je bil pa Zec Fadil, je bil predsednik, in je pa tam Zec Fadil. Fadil. Ja, tam je bil musliman, ne, ampak je moj Slovenko, Jožico je mu za ženo. No, in tam nam pove, tam zatim, pred skupščino, ti smo vedno fonu vzeli roke in je začel tam, začel, kaj bomo se to bomo dobili, plačo se bomo dobili, če sem začel, če sem bom račun, bomo dobili 15-30% več, no in smislo pa tam začel, pa zgin, od kje sem šel, ker tako je malo. Ne, Fadil ni bil tako preko na tonem, ki mu protestal. Če je bil, ne, kje, če je, on je bil predsednik sindikata. A on je bil radni sindikalist. Ja, radni, ja, to se partija postavila. In je, on je tam pod nekaj posmrka izvičga, ko je pa Šlander prišel, Šlander bil pa generalni direktor, je bil pa šele par mesecov, je bil v Litostroju in je pač rekel, jaz nisem za to kriv, prav nič, prav kriv so prejšnji direktori, pa to, in je rekel, in bomo dobili, mi smo pa veliko Irak izvažali. No in Irak nič plačo. In je so rekli, bomo Irak bo dal nafto v Beograd, ne, Beograd bo posluhiral, bo dal Jugobanke, in bote vi, prav ta denar bomo zdaj dobili, mogoče že do 15-ga preko Jugobanke. Hrk je, malo smo ga podržali, se je, to nam ne mogoče ta hiter, kje bo napokri, kje je nafta, to v času tanker pride, pa ne pride, ne, kar tako je bo, da bo kar upavljali nekaj, sta nafta prišla, pa in denar, ne. No in pole pa Tomšic zagravil megafon, je zagravil, pa prav isto je rekel, tam, mi imamo pač razum, direktor ni kriv, ne, direktor ni kriv, pa je par mesecev tukaj, prav krivi so direktori Tostov, ne, jih je bilo 20, pa prav sindikat, ki ni eno leto nič naredil. Realno prav je plača padala, inflacija je bila padala, vse je bilo tiho, ne se nekje. Kako sindikatni gled, svinske polovice, pa ozimljenco, mislim, sindikat ni bil nič, ne, promačko veden. Pa šli so kaš nek, če je bil kašen del čas v bolniški, so kaš ljubiska, pa so se ga tam napili. To je, če je bilo vse, kar je bilo sindikat, ne. Čeprav smo bili vsi, obvezno smo bili v sindikatu, ne. Če si kašel v službu, si bil član, jaz, ko sem bil še mlad. Mladinska organizacija, obvezno, pa sindikat. To je bilo obvezno. Na posel te nagovarjamo za partijo, ne. Če si bil
to prav, ne? Mislim, da prav, če si poklikne. Ja. Znači, oni deti je dol, ki so z juga prišli, to so šli vsi v partijo. Ne? Zdaj videm, zdaj, ki so, van, tam se potlihmečejo, pa padejo na tega delu vse v partiji. Kar se tiče teh, ki so prišli, to, da so nekaj koristme imeli ali karkoli, vse so šli. No in tako je potem ta zjec Fale, ki smo ga zvečali, pa Tomšič in potem je Tomšič, to zaključil s tem, prav, prav moramo mi, teda direktor je dozdal, moramo oditi, oditi moramo tudi sindikat, nič ne vedel. In potem je pa, sem pol se s Tomšičem pogovarjal, sem zvedel, pa so ga pa potegnili policaj v skupščino in so imeli tam neko, z neko pregovarjanje, da je tisti megafon pokvarjen, pa ne vem kaj, tako da so ga tam zadržvali na pure. No, te čas pa je bil vse tiho in popa spet jedan zaupije tam. Ker to je, če je dejansko, ker so to, kjer je štrajk, to kdo reče, sam jedan reče, to vsi naredijo. To so ljudje, koji iskri žvali, ne. Zato doživu doska, bi to stvoj, ki smo lepo štrajk za štrajkov. No in potem pa gremo v Cankarja, jedan zaupozivl nas je kot Cucke tam, ne. Gremo v Cankarja, prav, vse smo ga mi navedali, ne. Ker Cankarja v dom smo pa mi tudi prispevke dajali, ne. 1% se mi zdi, da je bilo takrat, so rekli, za kulturni hram, smo dajali, ne, smo rekli, in potem smo mi, ker pod Cankarju šibali, smo šli v njihovo dvorano, to pa reč, on je, ta njihovo dvorano je bila pa majhna, ne. Zdaj, ta čas, ko smo pa mi tam upili pa hodili, jaz so pa zgledali, pa okolito stroje se pa že organizirali in so potem, tegače in ne bilo Cankarjev dom polken, ne, in so pa že prišli pol z drugim avto, ne vem kako so prišli, in so počas prišli, da je bil, ko smo šli v Gradu, so odorano je bilo čist polken, ne, je bilo tam, niste, ne vem, 3000 ljudi, ali kako gre, je bilo do zadnjega zica zasedeno. No in te Gradu se odorano, no pa, pa pride pa Tomšič, je pa že ta čas pa že malo organiziral se in je nabral iz vseh koncev 16 članov strokovnega odbora. In potem je Tomšič prišel, nas je pozdravil, začel malo govori, potem se točno ne spomnim. No in potem je rekel, prav zdaj, prav pa predstavam člane strokovnega odbora, prav jaz sem predsednik strokovnega odbora in smo mi vsi izglasovali, ne, demokratično, ne, joj, pa da je to stavka, ne, jo, madona, stavka, prvi smo šli so stavka s strokovni odbor, ne, zdaj mi smo, kaj je to, ki je, prve življenje, ta beseda sploh, niti v sanjih, ki nismo niti slišali, niti sploh nismo videli, kaj pomeni, ne. On je bil v Nemčiji, Tomšič je bil v Nemčiji, on je bil v Nemčiji 12 let in on je to gibanje in to se skozi dal, ne, se on ne bi drugač, se bi bil tukaj, se bi bil kratki liči, ko smo bili mi. To je, in potem je to, malo smo videli, kaj je to. Ja, seveda, se on je to, pač on je sem čakal te priložnost, da je množice ljudi. Da on je to tudi organiziral, ki so se v Kamenu, ki so se zaradi razlastitve zemlje, ne, so se matrali. Je tudi takrat organiziral, je tudi po cel hodil zaradi tega, ne. Tudi njih to nekaj niso zaprli, ne. Pač vedno je čakal priložnost, da bi in tukaj se je bilo idealno, ne. No, ker bo tukaj ljudi, ne. No in potem je ta strokovni odbor tam, je pet točk, kjer so takrat so dali pet točk. Prva točka je bila zvišanje plač 50%, druga točka je bila razrešitev vseh direktorjev, tretja točka je bila razrešitev sindikata, četrta točka je bila, da se ne da stimulacije, ker takrat so tudi, je bila obstajala stimulacija 20%, ki se je dobili samo veliko izbranci, ne. Sem tista partija odločila, kdo dobi tisto 20%. Mi nismo proizvodni, pa to nismo bolj biti. Tisto se ukine, no potem pa je navaroval, kaj je pa dal Tomšič, da če se to ne bo uresničil, bo pa čez en teden, 15. decembra, pa bo shod ponovno pred skupščino in bo povabil pa celo Slovenijo. No to je bilo varovalka za to, ker partija se najbolj bala množic zunaj. Tako da to, tudi iz tega naslova, tudi nekoli ni bilo silvestrovanja zunaj. Mislim, partija se tega bala zunaj, tudi strpati v prostore, pa da se ne vidi, da ne vidi
da so ljudje, da niso zadovoljni, ker ne moreš biti samo proti sankcije nezadovoljni. Ne. No in potem je to bilo končano, potem je Tomčič, ki smo to, vse stvari končali, je pa jutri navaden delovni dan, pridel v službo, prav mi, jaz pa ta strokovni odbor, pa bomo te stvari pač izvršili, kar ste nam zaupali, bomo probali to spraviti v delo. Ne. In mi smo šli dan spet na mraz, od spet nazaj, to je pa 5 km, od hitro stroja do skupščine je približno 5 km, pa dom še zmeril z avto. Ne. In pa spet taki revčki, ki smo bili, ne, v samo halba, pa v delovnih oblikah, na avtobus nismo mogli pa najdu, nismo imeli pa spet peš nazaj, vsak za sebe smo šivali. No, pa zanimivo, pa smo se preoblegli, pa šli dam, ki je bil že ura 4. No, ampak zanimivo, drug dan, ki smo prišli v službo, noben ni nič rekel, kot da ni bilo nič. Kot da smo delali, kot da smo ne vem kaj. In to delo normalno? Delali, vse normalno, plačali smo dubl, vse. Nič ni bilo govorati. No, ampak Franc je potem pa s tem svojim odborom, strokovnom je pa potem imal, mi nismo niti vedeli, kaj se dogaja. Ne. Tako da je potem bil pa čez en teden, je pa Franc sklical pa rekel, zbor delavcev, celega ljudostroja, da bo pač poročal o teh dosežkih, ki so bili doseženi ali pa niso bili, ne, te točke. No in takrat je bilo pa to glavno, kar se je zgodilo, ne. Vsi obenek se začeli, vsi ljudje, mi smo so prišli iz cele, polne boti. In v tisti hali je bil, ki je pa ta gradeški bil direktor, partic, tako viš, je pa, jih je pa not zakleno, Livar je pa not zakleno, da niso mogli nastaviti, ne. Je vse vhode so bili zakljeni, tako da, in potem Tomčič točno tam organiziral razhod, ne. Malo iz tega, ki je bil velik prostor, malo pa tudi iz Žlehnove, ker tisti niso mogli jeti, ne. No in potem Franc je pa začel govor, tudi trezi, kaj se dogajalo, no povedal sem. V bistvu je pa potem tisto, da je pa prišel do tega, da je te točke, je, koliko je dosegel pa to. Pa je pa začel, kar nekaj je pa začel, pravo zdaj smo prišli pa do trenutka, pravko pa moramo ustanoviti stranko, prav to več naprej ne gre. Prav, joj, madonna, to smo, jaz je vsi jedno sem znal, jaz sem se kar skrivil, da bi na Bog dal videl. Ne. E, meni, da se ta šlo v dolpa, ne, tuk smo že videli, kaj je stranka, ne, tuk smo že bili, ampak je vošti, to smo pomislili na to. No in, no, potem so skočili na njega, kot tem strokovnom odboru so bili pa, je bilo pa najmanj pol jih je pod partico, ne. Pol jih je, ker Franci ne mogo po oddelkah jet, ne, in po tozdah in vseh tozdah, in pač ne več, kot pol je bilo partico, ne. Ker sem jaz nikako znal vse tam, ne. No in jim so skočili na njega, da mi bojo mikrofon vzel, ne. Pa vse ampak Francev, ki te pa pokazal svoje, ne, je pa mikrofon sebi in je kar naprej govoril. Predsednik, inicijativni predsednik, je Bučar, ne, člani tam pisateljsko društvo, pa našlijo neke pisatelje, pa kar trans je padel, ne, reči, to ne moreš videti, ti kar pomoje, tudi če bi ga ubijo, bi kar naprej še govoril, ne, tukaj je bil zagret, ne. In je potem, tuk se oni so se pomirali, tako da smo to člo zdvigo ploska, pa zdvigo bo potrdili. Uradno je bilo to potrjeno, cel zbor je to sem to potrdil, ker smo mi smo videli, kaj to je. Ne? No in no potem pa, in to se je zaključilo normalno, no pa pa Franc pravil, mislim, meni, polik napisal, no in potem tako je šel v Bučarju, ne. Bučarju je šel in to povedal, ne, ker ni bil z Bučarjem nad zmenjen, da bo on, ne. A kje je to se... No in Bučar se ustrašil, so pa gledali, ker ga nekaj ima pred... Je rekel, je, neč, nič ni govora o tem, beži, nema nič ne. Kako se zajte, kaj bi tam bil? Ne bi vedel, ampak pisatelj, tam društvo pisatelja se je gibil, ne. Je bil pa neki, bi rekel, že neko omakljivc, bi rekel, so ga že malo preiskvali, ne, to je Franc rekel, da se malo bal že prej, pa še to, in kje, ne. No in tako se je v bistvu ta zgodba, no potem je to šlo nadaljevanje, ne. V sindikatu ni bilo nič, so volitve so bile, ampak ponovno je prišel na partic, ne, za predsednika sindikata Franc, no so dal, pa je bil pa Iver Pev, je bil
je bil pa predsednik enega majhnega trosta, je bil predsednikar, tako da ni imel nobene vpliva. Ne? Plus tega so ga zaslišvali, nobenega dela mu niso dali. Nič, ko je živo tago, konflikto svoj godno, nič. No, to je bilo potem do kar se tiče sindikalizma, do leta 90, do 30. marca. No, takrat, to se pravi, da skoraj dve let pa pol ni bilo neduha, ne sploh v novom sindikatu. Ne. Po dveh letih pa pol, no, je pa pol, ker bo pa že v Evropi, tako bil, je pa Franze, pa sindikat ustanovil. Plus tega, pa stranke so se pa tako ustanovile, no, potem so tudi ponovno, ni bo iz te pobude, iz tega civilnega odbora so potem tudi na novo začeli Franci pod stranko ustanovili socialdemokratsko in tako naprej. To se je zdaj, v bistvu ta epoha končala. To se pravi, da je bil začetnik Franci in strankarskega in sindikalnega gibanja. Se pravi, da vi ste v bistvu takrat zgodili oblast, ne? Oziroma, ja. Ljudstvo in presenetilo vlast, na nek način. Presenetilo, nihče se ni mislil v stebu. Tukaj je bil, Litovstvo je bil največji breku sigurant komunizma, ne, breku in samoupravljanja. Iz tle so izhajali funkcionarji ven. Rob, Potro in Master, da. Potem je bil Kopač, potem je bil ta Jože, tiste črne, no. Ne potrej imati kjega roba? To ne, roba tega mi, ki je bil predsednik vlade, pa Kopačev, onga, ki je bil minister. Cel kup je bil teh kadrov tukaj na Instagram in nihče si ni mislil, da je ravno tu v Litostroju, da se to dogodi. Ne. To so bili presenečeni, tako da, mislim... Povedi mi, kakšne zahteve takrat zagovarja gospod Tomšič v okviru te stavke? Jaz sem povedal, v okviru te stavke so bili najprej so pet točk, je dal ta strokovni odbor, ker začetek je bil čist, tipičen stavka je bila, ne, ni bilo političnih zahtev. Stavka bo taka, ne, politične zahteve so prišle potem čez en teden, dejansko ne politične zahteve, ampak inicijativa, ne, da se je upal, da je pač to sploh upal, začel, ne, da je. In ko ne mu to povedal, velike težave, kaj so počeli z njim delati dve leti, tako da ni pa od tega, ni pa on postal predsednik sindikata, ni. Šlo je naprej, bile so nove volitve, ampak je bil spet od partije postavljen. Pa šlo je postavljen tako, kot da ne bilo nič, ne, ampak v bistvu se je pa začelo, ne, pa tudi časopise so to pisali, to je, mislim, v Beogradu so se zdrvali, so potencijalno zagovorite naše politike, ne. Tako da je zdrvali vse, ne. Kada takrat ni bilo, takrat je uradno so bili neke prekinitve dela, sem niso bili ljudje šli ven, na cesto, niso šli pred skupščino, ne. To je pa dala noto, preko politično noto, ne. Drugač je bilo noto fara, ki ne bilo nič. Kako bi pa vi trenirali vaš boj za delavske pravice in boj preostalih sindikatov v Republiki Sloveniji, če nam lahko mogoče povedi? Naprimer, Tomšič, Franci, je bil osamljen jezec. To so se ti sindikati ustanovili, so bile štiri federacije. Ne. To se pravi, iz teh svobodnih sindikatov se išle tri, ne, Pergam pa ta primorski sindikat, ne. Pa svobodni sindikat, da je pa Francel, je pač bil pa neodvisni, bil pa sam. In te štiri konfederacije so se na vseh teh pogajanjih, ki so imeli, ne, so se pač začeli pogajali in to, tako je ne bilo trejena. So ga povozili na vseh področjih, kar se tega tiče. Ne. Je pa on kot sindikalist, je pa cel kup, je bil takrat tudi poslanc, da on je bil tri mesece bil še v službi, potem je pa on šel, je bil pa poslanc in je videl stroj pustil in je šel tja in jaz sem potem njega zamenil videl stroj. In kot poslanc potem je pa zakon vlagal, zakon o stavki, zakon o cel kup enih zakonov o reprezentativnosti sindikatov, zakon sem ne spomnil, cel kup zakonov on vložil, da se to začelo, ne sploh, ker prej
ni bilo, kar se tega tiče, ni bilo kolektivnih pogodb. To je vse Tomčičevo maslo, da se je začelo to iz nič. Ne? Mi smo dejansko, jaz sem te samo vzel, to je bilo Petronzi, smo smo dali. Zdaj bo šlo zelo prijatelji. To smo tako delali včasih med vojno. Ne? Je bilo ilegali 90-ga leta. Ne? In potem, tukaj je bil temeljni program napisan in to je, potem je bil demokracija sindikalna, te smo brošure navedeli, da smo ljudem dali, da se vede, zakaj sploh gre. Ker ljudje so, to so, mislim, sploh niso zastopili, kaj to je. Ne? In to je zdaj, tudi program temeljnih lenot je vseh pore življenja je Tomčič zastavil. Ker prej sindikalizma tukaj praktično ni bilo. Ne? Se pravim tisti, da so počitnice organizirali, da so izdete organizirali, tiste ozemljence, pa domov so hodili čez bolnički. To je bilo sindikat. To je pa zdaj čist na novo, to je program, ki smo ga začeli izpolnjevati, samo se pravim, ga nismo izpolnili, ker so ga 97. leta odstranili na nasilo. Kako pa vi vidite delovanje pa angažiranost sindikatov v zasebnem javnem sektorju? Ne, zasebni pa javni sektor, to sta pa dva pojma. Zdaj, javni sektor je protežiran. Mislim, javni sektor je na očeh, javni sektor v bistvu, kako bi rekel, se nekaj dogaja. Ne. Zasebni sektor, tiste firme, ki imajo tako imenovane tele delovske sindikate še, ne, pa ki so proizvodne firme, tiste še imajo nekaj še organizirano, imajo veku kolektivne pogodbe podjetniške, ne, imajo nekaj to veku urejene stvari. Ne, in tam sindikat kot tak, razen da pri teh kolektivnih pogodbah veku, jih pač pogajnik sodeluje, tam v bistvu sindikat je pomemben za posameznika. Ne. Posameznika, to se pravi, ker ti posameznik, če se naredi krivica, takrat pač ne bi, vsaj jaz sem tako delal, takrat si bil res močen. Ne. Ali pa da si dejansko inovativno predlagal direktorju, tist predlagal, na primer, to pa to stvar, on je dobril, potem on uradno predlagal, pa se pa ti z veseljem potrdil. Ne. Mislim, tako da si nekak izvršil preko njega tist, kar si zadal. Ne. Ne da neki on dal ti pa proti. To ni produktivno. Ne. Jaz sem vedno tako delal, da sem jaz svoje ideje dal njemu, on je dal pa nazaj, ker mi smo bili pri nas obli treje sindikati, ne, eden svobodni pa dva neodvisna, eden je bil strokovni pa jaz kot novinarski. In smo vedno tako, da smo tako delali. Ne. To je bilo v bistvu nek doprinos k temu. Ne. No, sedaj pa bi še malo goste vprašala, če lahko odgovorila na naslednje vprašanje, malo vaše mnenje zanimajo. Zdaj, ko smo slišali, zakaj se je boril dr. Janez Novis Krek, pa zakaj se tudi boril gospod Kračus skupaj z gospodom Tomčičem in zakaj se danes borijo sindikati, ne? Me zanima, kako vi vidite, če so se pravice delavskega razreda v teh 100 in več letih, koliko nekaj še preteklo, dejansko uredile, ali še vedno niso urejene? Vaše mnenje. No, veliko je urejenega od Krekovih časov, ne dvomno. Krek se je zavzemal za to, da bi sploh bile delovne pogodbe, ne? Ker niso bile. Ne? Enostavno je bilo, tako se spomnite, je bilo neko tako imenovano mezno delo, kjer so bili delovci plačani ob koncu dneva ali pa ob koncu tedna. Ne? In je bilo to tako, bi rekel, ad hoc razmerje, ker si prišel, si delal, si dobil, si preživel, ali pa nisi preživel in bilo to. Se pravi, to ni bilo to pogodbeno razmerje. In to je tisto, kar ste prej tudi lepo povedali. On se je zavzemal za to, da bi delovske pogodbe postale kupoprodajne pogodbe. Se pravi, delovc prodaja svoje delo, ne, ki ga delodajalec skupi. Ne, se je pa zavzemal, da bi seveda bile te kupoprodajne pogodbe imele še druge elemente, ki jih običajne kupoprodajne pogodbe nimajo. Se pravi, on je rekel, osnova delovskih pogodbi je kupoprodajna pogodba, se pravi, ne gre za nobeno milošino, da ti nekdo da, ko boš ti nekaj delal, ali pa ne vem, da si ti v principu tam nek hlapec, ampak ne, si prodajal svojega dela, ker pa tukaj ne gre za običajno
običajno blago, ne, je potrebno določiti tudi, koliko časa boš delal, v kakšnih pogojih boš delal, nekatere pravice iz naslova otroškega dela in tako naprej, ki jih mora tudi, bom rekel, zagotavljati. Prej ste omenili za otroke. Ne? Zdaj, otroci, ne boste verje, so delali še v Krekovem času od 7. leta naprej v tovarnah.